Spoštovani starši, sodelavci in ostali gostje, prisrčno pozdravljeni na podelitvi maturitetnih spričeval Splošne mature Šolskega centra Rogaška Slatina. Danes jutraj sem razmišljala o prvi splošni maturi na Šolskem centru Rogaška Slatina pred 9 leti. Takrat smo zjutraj nasrtno pričakovali kolegija iz Rica, saj še tehnologija ni bila na takšni ravni, kot je danes, in nismo dobili rezultatov preko računalnika. Morali smo čakati na spričevala, bilo je napovedano, da pride kurir nekje med 7 in 10 uro, nasrtno smo pogledovali skozi okno. Danes smo mi dobili rezultate ob 6 uri. Ampak nič manj nismo bili nestrpni kot prvič. Vsako leto se to ponavlja in vsako leto nam generacija, ki je na maturi, prinese nekaj posebnega. Tako tudi ta generacija. Najprej iskrene čestitke 4 zlatim maturantom, prvič v zgodovini Šolskega centra Rogaška Slatina. Manjkalo nekoliko točk pri enem izpitu, torej bili smo 98% in tudi lepo število poprečno število točk. Torej tudi vsem ostalim iskrene čestitke. In tako počasi pišemo zgodbo za zgodbo. Prejšnji ponedeljek smo končali eno od teh zgodb na poklicni maturi. Danes končujemo zgodbo z vami. Veseli in ponosni smo, da smo pisali z vami eno izmed zgodb vašega življenja. Želim vam, da v novih zgodbah, ki prihajajo, se vsak konec pomeni nov začetek. Da v tem začetku, ki vas čaka, torej v nadaljnem študiju, zakoračite pogumno in da sledite svojim ciljem ter čim bolj uspešno. Seveda pa tako kot vedno ne pozabite na svoje prijatelje, na tisto, kar smo se vedno pogovarjali. V prvi vrsti je zelo pomembno, da smo uspešni, da znamo prisluhniti sočloveku in mu potrebuje tudi pomagati. Želim vam, da vas na tej poti spremljajo prijetni spomini na Šolski center Rogaška Slatina.